Pozdravljeni na novinarski konferenci Nove generacije podmladka Slovenske ljudske stranke o predlogu in pripombah na zakon Vlade Republike Slovenije o začasnem in občasnem delu dijakov in študentov. Na novinarski konferenci boste sodelovala podpredsednica Senta Domjan in pozneje še podpredsednik Danijel Valentina. Hvala, dober dan vsem skupaj. Nova generacija podmladek Slovenske ljudske stranke se zaveda, da postaja finančna stiska študentov vse večja. Vendar vladni predlog zakona o začasnem in občasnem delu dijakov in študentov ne prinaša pozitivnih sprememb na dolgi rok, saj spodbuja nelojalno konkurenco rednim zaposlitvam, jemlje delo diplomantom in mladim, ki so dokončali srednje poklicne šole, ter nepravilno razporeja dajatve posrednikom, študentskim organizacijam, Skladu Republike Slovenije za štipendije ter pristojnim ministrstvom. V Novi generaciji SLS menimo, da bi bilo potrebno začasno in občasno delo dijakov in študentov postopoma ukiniti. Začenši z ukinitvijo dela dijakov, potem zmanjšanje obsega ur dela študentov, nadomeščali bi bolniške in porodniške redno zaposlenih, potem pa tudi opravljanje dela izven študijskih obveznosti, kar bi prispevalo k rednemu in bolj kakovostnemu izobraževanju, terciarnemu izobraževanju. Pozdravljamo pa v predlogu zakona vključitev dela v socialna zavarovanja, plačevanje prispevkov v pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Vendar bi morali prispevke plačevati delodajalci in ne posredniki, v tem primeru servisi, saj posrednik kuje dobiček. Moti nas, da opravljene ure niso štete v delovno dobo. Ponovno poudarjamo, da posrednik ne bi smel plačevati nobene dajatve ali ustvarjati dobička. Zato predlagamo, da naj plačuje prispevke oziroma dajatve kar delodajalec sam. Verjamemo, da bi tudi s tem povečali zaposlenost mladih. Še posebej pa opozarjamo Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Republike Slovenije, da je razdelitev dajatve 7,5% nepravična in nepoštena. Večji del dajatev bi namreč moral romati v Sklad Republike Slovenije za štipendije. Groza nas je misli, da bi od povprečne študentske plače, ki lahko znaša 400 evrov mesečno, šlo kar 15,99 evrov za študentske servise in borih 4,2 evra Skladu Republike Slovenije za štipendije. V Novi generaciji SLS verjamemo, da začasno in občasno delo prinaša začasen dobiček tistim socialno šibkejšim študentom, katerih starši ne morejo nositi bremena, ki ga zahteva študij. Še posebej, če študentje študirajo izven svojega domačega kraja oziroma v oddaljenih krajih. S preobratom, kjer bi večina dajatev bila namenjena Skladu Republike Slovenije za štipendije, študentom ne bi bilo treba več opravljati začasnega in občasnega dela, saj bi mesec lahko preživel zgolj štipendijo. To pa bi pomenilo tudi produktivnejšo in kakovostnejšo terciarno izobraževanje ter posledično zmanjšanje brezposelnosti mladih. Predlog zakona o začasnem in občasnem delu dijakov in študentov se dotika tudi Erasmus študentov in jim omogoča začasno in občasno delo v Republiki Sloveniji. V Novi generaciji SLS menimo, da je to povsem nesmiselno in nelogično, kajti tuji študentje prejemajo štipendijo svoje države in še Erasmus štipendijo, kar jim lahko znese tudi do 800 evrov mesečno. Poleg tega pa lahko tuji študentje zaprosijo še za štipendijo od Republike Slovenije. Sprašujemo se, ali mogoče s takšnimi ureditvami in zakoni nudimo boljše pogoje tujim študentom kot našim, ki študirajo po istem programu v tujini. Sramotno je, da se v Sloveniji še vedno sprašujemo in vedno znova poskušamo preoblikovati zakon o študentskem delu v tej smeri, da trpi zaposljivost mladih, ki ne more pasti pod 20%. Žalostno je, da se Vlada Republike Slovenije ter Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Republike Slovenije ne zaveda katastrofalnih posledic brezposelnosti mladih, te kar naprej omogoča, da se bo le-to v prihodnje še povečevalo. To bo storilo ravno začasno in občasno delo.
Pustimo študentu dostojno živeti, tako da korenito spremenimo štipendijsko politiko v smeri povečanja štipendij, da bo študent lahko postal študent in ne mali mezdni delavec. In pustimo, da bodo tisti, ki so diplomirali ali končali srednje poklicne šole, dobili zaposlitev. Samo tako je mogoča gospodarska rast. Vse ostalo je večanje luknje v gospodarskem in finančnem primanjkljaju. Hvala. Mora biti kakšno vprašanje? Hvala.